Mihael Greco, ena 53, 42. Bila že gledamo Luka Škobin in Leno Express. Še en dokaz, da objezda počeli lahkimi dostavnimi avtomobili. Lahko vozimo in vozite avtoslalo oziroma spletno vožnjo. Luka Škobin in številka 103. Dobri, minuti 18. Ja, verjetno, tale Renault Express tudi z malo bolj tršim podvozjem. Čas, ki ga bo dosegel. 1, 42, 86.